Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice in tokrat sem spet na terenu in sicer bom vsak trenutek sedel v taksi, zmenjen sem z gospodom Benotom iz podjetja Taksi Beno in z njim se bom popeljal na okrog v tem njegovem, kot pravi, nočnem šihtu. Aha, in kot vidim, gospod Beno se je pravkar pripeljal. Dober večer, gospod Beno, dober večer. Ja, dober večer, kar lahko kar, tu kar. Pri vas predaj, kar. Ja, tu, ja. E, torej, ja, gospod Beno, zdaj so v taksiju in vidim, nimate nobene stranke. Dajte malo povedati, te nočne vožnje so, lahko rečemo, kar mučne lahko, ne? Ja, v bistvu, to je zelo naporno, ne, zdaj ste rekli, njam gužve, ne, zdaj ura še pol deset večer. Ja, ne, samo vem še, da je petek danes, ne, in da... Ja, petek, ja. Zdaj še pol deset večer, zdaj, v bistvu, zdaj vsi še grejo na čage, ne, to zdaj še ni, zdaj se pač malo okrog... Vozimo, s kolegi se dobimo, tu pa tam, kakega, skadimo skupaj, to je tak, da... Kavico pa ja, da premine, ne, tak okrog enih, dveh, potem se pa začne za nas, ne. Aha, stranke pa, ki so tudi recimo pod vplivom in tako, ne? Ja, v bistvu so ob petkih, sobotah, to so vsi pod vplivom, ne, ker redko, da tam po polnočina letiš na kakega, recimo, trezen, ne, zato ker so vsi, ne. In tisti tam med eno pa drugo, to je najhujše, ne, ker tisti, ko prvi greš čage, so tak kome takoj že in to te je najhujše, ne, to ti ne vejo niti ki so doma, niti kak so doma, zakaj, v glavnem... In potem vi vse rešujete, ne? Na ja, bolj, mislim, ko ote jim, samo malo se obrečujem. Ja, ker ja vidim, da vam CB postaja zvoni, ne? Ja, samo malo. Ja, Beno tu. Ki? Ja, ja, me tu sem za vglavom. Ha, tu se zdaj ste ja, tu, ja. Ja, pač stranke klicala ja, na centralo, pač meni sporočijo, ne, oziroma povejo, ker je najbliže, ne, in bomo, aha, ja, gospod, tu že, tu gospod že maha, se, ja, se bomo kar ustavili. Ja, dober čer, gospod. Dober čer. Ja, kam? Izhočen, ja, super. Kaj ste puni? Ne, ne, tu imam... Ja, sem tu reporter Milan, ja samo snemam dejansko pač dogajanje danes. Ja, sem tudi, da meni, ja, sem tudi bil reporter včasih. Res? Ja, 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 super, ja. Super. Ja bi sam zmoto, ja. Kam gospod ste rekli? Izhočen, prišel zdaj. Kam vas peljem? Prežihova. Prežihova, okej, okay, ja. Vredo. Ha, zdaj ste vklopili, tak si naj vas gospod... Kaj ste dali na nulo? Sem dal brez skrbi, naj vas ne moti, ja, zavim, tu mi dva... Enkrat mi niso dali na nulo, pa je že bilo gor 700 dolar, to nije vrat. Sem, gled, pogledajte, vidite. Ja, dobro. Nula. Mi ja bomo zdaj pač en kratki intervju še opravila. Ja, sem bil tudi reporter, včasih. Ja, res, super. Ja. Kako vam je ime, gospod? Vinko. A, Vinko ste, ja. Vinko, samo trenutek, da jaz gospoda Benota vprašam. Gospod Beno, kaj pa ti vozniki, ki so... Ja, sem hoča bil zdaj. Je zmrzovalo tam. Ja, super, gospod ja, Vinko, res. Ja, fajn. Poslušajte, kaj pa pravite Beno na te voznike, ja, ki so na črno? Ja, imate brežični mikrofon, to? Ne, ni ja, to, vidite, tu je žica. Ja. Kaj ste dali vi na nulo, ker se obrača? Gospod Vinko, ja obračam se, ker se vozim. Kaj pa ti tak? Gospod Vinko, samo malo, no. Ja, da gospod Vino, dajte povedati, ti taksisti, ki so vozili na črno nekaj časa nazaj. A, to pa je svinjarija. Na črno so pa ful vozili. Res. Gospod Vinko. Črni ful vozijo po studenci. Sem jaz videl, res sam še. No, gospod Vinko. Pa spod nimajo gor onih tabl, dotih, taksi. Se vozijo sem pa djel dup drago. Ja, vse vemo, ja, pa tu jaz mislil, zdaj povejo. Črni, samo ti tak reče Jurija, pa takoj cukne, pa nič na nulo, ne, da. Čujte, gospod Vinko. Hočak smo jaz. Super, tu se ja. Nazaj naslonite, zdaj zadaj. Zdaj smo v bistvu že na Prežihovi. Ja, tu na Koroški smo, kam tu, tu bote kar ven stopili, ali kam? Kaj? Ja, tu smo na Koroški, zdaj kak tu gor zavijem še, ali kam, ki bote došli. Zdaj nisem rekel Koroška. Ja, Prežihova, sve te, to je to. Kdo je rekel Prežihova? Prešerno vas ne rekel. Sve tu vas nisem doma, kako Prežihova, tu smo ne poznali. Čujte, gospod Nevina, kaj je rekel? Ja, rekli ste Prežihova, gospod Vinko, ne? Ne, ker sem, vi ste mi tako Prežih delovali, pa moče, da sem, samo sem mislil Prešerna. Tako da... A, dobro, ja, hvala. Ja, no, čujte, kaj ste prašali? Vinko, ja se tu za spod Vinko. To zdaj nič ne bo z nule, da ne, te kakih problemov pol delali. Je zdaj morate na nulo, da ja, nič, se zmotili. Ja, vi ste se zmotili. Dalje gre, Bože. Dalje gre. No, vprašajte naslednjo. Ja, hvala. Vinko, gospod Vinko, dajte se nazaj nasloniti. Ja, dobro. Uživat, Bože. No, bil sem pri totih na črno farerih, ne. Ja. Ja, to je katastrofa, jaz to ne vem. No, preko smo bili pri totih gajst na črno. Gajst fareri so to. Kaj fareri? Gajst? Ko grem, skozi not. Vinko, čujte pa. Ja. Bom jaz eno drugo vprašanje postavil, pa vi ste ja, eden izmed starejših. Vprašanje. Hvala, Vinko, ja. Ja. Eden izmed starejših taksistov ja, ste, gospod Vino. Ja, pa že 20 Bino, let že vozim res, vi Mercedes. Cene za tako se spodobi. Ja, sem imam, samo malo. Ja, sem 28, malo, samo sem rekel. 28 let sem jaz vozil karambola, enega imel nisem. Enega karambola. Super, super, tu smo na Prešernovi, zdaj kaj, grete vuna ali kaj bote zdaj?
Tko je rekao Bešernova? Čude, gospod Vinko, ne se zabavati, na Bešernovi smo, rekli ste na Bešernovi, zdaj smo tu, gremo... Ja se nikoli tak ne zmotim, kvećemo se neko do Lančeva nije, mislio sam pa Kardeljevo. Sada ja nisam tu doma, to bi jas ja peš ospršeti iz kola dvora Bešernove, što sam hoćao bio peš. Aha, ja. Čude, gospod Vinko, $800 pa na Bešernovi vun stopte, jer ja se nemam za na Kardeljevo vodit, ste rekli... Na nulo, dajte. Ja ničem... Evo će, jaz predlagam da Eno miljeva prašate, na Kardeljevo, ja... Enga će prašati. Može njega prašati, pa... Ja, ište, ja, čude, gospod Vinko, kad nam date mir, pa kojem, intervju mam tu. Poslušajte, gospod Vinko, pustite, gospod Vinko, da ko je bilo včasih, mi povejte, včasih ste mi kakve daljše vožnje. A, včasih to je bilo vse pošlihtano, včasih je bilo že tedna prej se vedo, so se naročili, recimo, kad te zvem v pondelek, 13. Ja sem se naročil za hrbtenico, mam kome je februara. Ja, tako gužva je pri ortopedu. Pa kaj ste zmešani, pa dajte mir, no, pa ne za doktora. Glavnem, ne vem, 13. marca pelje že v Skopje. A to so bile ja, to je bilo... Skopjo pa sem gradil, ko je bil potres, vse bilo ravno. Kaj vi ste res zmešanje. Še zajmi Atanasovski gor pošilja pa glave. Milče. Super, me veseli za vas, kaj mi date mir zdaj, da lahko je za konca povem. Ja, kaj zdaj, ki smo? Ja, tu smo, zdaj bomo še ovinek na Kardeljevi, kaj bi zdaj radi? Kaj Kardeljevi? Kardeljevi ima barko od Cankarjeva, sem rekao. Čujte, Vinko! Pa ne, da se čekajte, dajte sklopi to, ker vam bom vrgo. Bom vam vrgo, zdaj. Ajde, gremo ven. Gremo ven, Viktor. To je bila danes, gospodin Kondite, se je tukaj precej... Precej zakompliciralo, to je bila še ena resnica, dame in gospodje, da naslednjič ne posobite. Resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.